Živjo, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo. Gospodična. Mehovski grad je spadal med največje in najmogočnejše v deželi. Grajski gospod je peljal svojo gospo k oknu in ji rekel: "Veseli se, ves svet, kar ga odtod vidiš, je božji in najin." Gospa veli: "Dobro vem, da je vse to božje in najino, ali veseliti se vendarle ne morem. Molila sem doma, hodila po božjih potih, ali Bog ni hotel uslišati najine želje, da bi nama podaril hčer ali sina. Jaz sem se zdaj že postarala in le predobro čutim, da bom nevarno zbolela." Gospa se je kmalu potem ulegla in je ležala 7 let in 7 mesecev. Vsi sloveči zdravniki so jo hodili zdraviti, ali je niso mogli ozdraviti. Gospa pogleda skozi okno na zeleni hrib in veli: "Nekaj mi pravi, da bi bila gotovo srečna, če bi se sprehodila po naših prelepih gorjancih." Gospod pa ji odgovori žalostno: "Preljuba moja sirotica, kako se boš sprehajala po gorjancih, ko se ne moreš sama niti na postelji obrniti?" V grad pride star gobel berač. Hlapci zakriče: "Poberi se hitro odtod, da ne nalezajo gob naša bolna gospa." Gospa pa se oglasi: "Ne gonite mi od hiše reveža, mar ne veste, da so reveži božji prijatelji in naši zagovorniki pri Bogu? Dajte mu pečenke in vina in pripravite mu tudi gospodsko posteljo." Berač se v gradu naje, napoji in naspi. Preden odide dalje, dobro gospo prelepo zahvali in veli: "Nate, za slabo povračilo gorjanski koren. Rastel je 77 sežnjev pod zemljo. Pomogel je do zdaj še vsakemu, kdorkoli si ga je na život privezal. Zdravemu da moč, da ga noben junak ne more premagati. Komor je umreti, živi od njega 3 dni dalje, nego mu je namenjeno. Bolniku odžene bolezen, nekateremu za zmerom, nekateremu vsaj za 7 let. Ta koren vam bo dal jakost, da se pojdete, ako vas bo volja, lahko še danes na gorjance izprehajati." Gospa poskusi čudni koren, skoči zdrava na noge in gre na gorjance. Pride do studenca in zajame vode. Kupica se počrni. Gospa izlije strupeno vodo in koraka dalje. Pride do drugega studenca in zajame vode. Kupica se zakrvavi. Gospa izlije okleto vodo in koraka dalje. Pride do tretjega studenca in zajame vode. Kupica se zasveti in zacvete. Na vodi se naredi rdeč nagelj in bela lilija. Gospa pije in pijača se ji zdi slajša od medu in malvazije. Popije prvo kupico, čuti se bolj zdravo, nego je bila pred boleznijo. Popije drugo kupico, čuti se bolj močno, nego je bila pred boleznijo. Popije tretjo kupico, čuti se mlado, kakor je bila takrat, ko je šla svojim gospodom k poroki. Kupico odloži v zeleno travo, pazi zaviha rokave in se umije roke in obraz. Roke se ji pobelijo ko sneg. Lica pa zarde ko poljski mak in v vodi je sama videla, da ji je povrnil Bog vso lepoto prve mladosti. Skakljaje in prepevaje teče proti domu nazaj. Gospod je stal pri vratih in vprašal služabnico, če ve, kdo je ta krasna gospodična, ki gre proti gradu. Gospa je te besede slišala in se ga oklenila in rekla: "Kaj me gledaš tako čudno, kakor da bi ne prepoznal svoje gospe? Se sem vedela, da bom gotovo srečna, če se izprehodim po gorjancih. Zdaj mi pa nekaj pravi, da nam bo Bog podaril tudi še sinove in hčere." Gospod od samega veselja ni vedel, kaj bi počel. Napravil je velik obed in povabil nam tudi svoje podgorske kmete. Podgorci so jedli in pili tako dolgo, da so nekateri še zdaj siti in pijani. Bistri studenec, ki je pomladil grajsko gospo, se pa imenuje v spomin te prigodbe še dan današnji gospodična.
To je bila zgodba zate. Hvala, ker si in naj ti bo dobro.